bomo naredili epifitno drevo. Zdaj, kaj pravzaprav so epifiti? Epifiti ali priraslike so tropske rastline, ki so se razvile na oziroma prilagodile življenju na vejah in tudi na deblih. Ker je velika konkurenca samih rastlin v krošnjah in tudi na, v same podrasti, so se rastline prilagodile življenju na vejah. Za tak namen bomo uporabili eno lepo drevo, ki smo ga našli med sprehodom. Drevo smo lepo fiksirali in tudi zasadili z eno lepo uspenjavko, ki se bo potem tudi sama naprej razraščala. Dodali smo še neke zelo lepe listne mase, da zapolnimo spodnji del oziroma podrast tega našega tropskega drevesa. Za samo zgodbo v vejah pa bomo uporabili olje. Potem bomo dodali še tudi praprot in tudi dve orhideji, tako da pozorno spremljate, ko bomo naredili. Samo rastlino smo zavili v oziroma zasadili v žep, ki smo ga zaoblikovali iz mahu. Mah bo pomagal dodatno odlažiti rastlino v samem zalivanju. Vedno uporabljamo tudi rastline, ki v takem stanju oziroma ki rastejo tudi v naravi na vejah. Ker hočem barvo dodati malenkost više, bomo dobro medijo pričvrstili na to etažo vej. Samo pričvrščevanje naj ne bo pretesno. Zaželeno je, da se te rastline tudi lahko s časoma dajo v samo namakanje v kakšno posodo, se pravi, da so dosti mobilne, da niso čisto preveč pričvrščene. Seveda uporabljamo lahko tudi kakšne žičke, kakšne vrvice, no skratka, naj bo materijal tudi čim manj opazen, ker gre le za tropski pridih, ki smo uporabili zelo lepo. Praprot tudi, praprot bomo dali na neko snižje, ki bo tudi gledala lepo ven, tako da ideja je zelo zanimiva, zna biti zelo atraktivna in res ustvarimo same rasne razmere teh rastlin, ki tudi v naravi na tak način rasto. Ideje lahko damo na dol visi. Zdaj bomo še eno zelo zanimivo idejo. Posebnost je vanda. Na koncu bomo dodali še zračne rastline, se pravi razne artilancije, ki dejansko živijo zgolj samo od porositve. Ker pa nam manjka nekaj v tem delu, bomo dodali pa kar tukaj. Tako, naredili smo pravo džungelsko drevo, vsako naj bo posebno, tudi vaše. Da bom imel vrtni center, veš pelim, spor, s tem za vaše epifitno drevo.